Prav lepo pozdravljeni v oddaji. V Evropskem parlamentu se dogajajo. Ja, marsikaj se je dogajalo od naše zadnje oddaje, ko smo gostili evropsko poslanko Romano Tomc. Spet je z nami. Lepo vas pozdravljam. Prav lep dober dan. In veliko tem imava. Najprej se bova sprehodila skozi te mesece dela Evropskega parlamenta. Potem bova kakšno rekla v zelo aktualni temi arbitraža, zaplet okrog Piranskega zaliva. Potem bova še kakšno rekla o obisku visokega predstavnika predsednika vlade Rusije, ne, gospoda Medvedeva v Sloveniji, potem še kakšno strokovnem svetu SDS, kjer ste tudi vi, kjer imate svoj resor, ne, in kakšno še o poletni temi. Na morju še niste bili, ne? Ne, morje še čaka. Upam, da bo vreme zdržalo. Mene tudi še čaka, ampak, mislim, morje čaka, ampak mene ne več, ne, ker sem že bil. Ja, v zadnjih mesecih se je v Evropskem parlamentu, pa tudi v javnosti, pa se mi zdi, da v Sloveniji v medijih malce drugače kot kje drugje govorilo o tem pripravljenem oziroma o tem, kar se pripravljam glede trgovskega sporazuma med Evropsko unijo pa Združenimi državami Amerike. Res je, o tako imenovanem TTIP-u, kot se mu reče skrajšano, to je trgovinski in investicijski sporazum med Združenimi državami Amerike in Evropsko unijo, se je v Evropskem parlamentu v zadnjem času res zelo veliko govorilo. Na koncu smo imeli tudi glasovanje o priporočilih, ki jih je dal Evropski parlament komisiji, Evropski komisiji, ki je pogajalka v tem procesu. V javnosti je bilo večkrat narobe predstavljeno, da smo mi že glasovali o tem sporazumu in da s tem, ko smo potrdili ta predlog, da je bil sporazum tudi že sprejet. Temu ni tako. Mi smo namreč dali samo usmeritve Evropski komisiji, na katerih področjih naj bo posebej pazljiva, kje želimo, da so kakšne rešitve vključene, ki so pomembne za Evropski parlament, in ta proces sedaj teče dalje. Ko smo odšli na počitnice, je bil ravno deseti krog pogajanj med Evropsko komisijo. Deseti krog pogajanj, ja, med Evropsko komisijo in predstavniki Združenih držav. In sedaj pričakujemo seveda, da bodo prišli nazaj z določenimi rešitvami, ki smo jih sugerirali v parlamentu, in potem bomo res, ko bo proces končno zaključen, tudi v Evropskem parlamentu o tem glasovali. Kdo pa so zdaj, katere stranke ali pa grupacije so podprle ta osnutek, recimo, dogovarjanja? Glasovanje je bilo kar precej različno. Ne? Mi smo v bistvu dve največji stranki, sta tukaj pomembni. Ne? To se pravi naša stranka, Evropska ljudska stranka, kot največja v parlamentu, in pa Socialni demokrati. Ampak ko sem malce pregledala glasovanja, ne, tukaj ni bilo povsem enotnih glasovanj. Jaz mislim, da je marsikdo podlegal populizmu. Ne? V osnovi jaz menim, da je ta sporazum dobra rešitev, da moramo biti pazljivi, da mi smo vnaprej povedali, da se določenim standardom, ki obstajajo v Evropi, ne bomo odpovedali, ne želimo odpovedati, in smo točno našteli, kateri so tisti standardi, ki se jim ne želimo odpovedati. Bodo Združene države popustile pri tem? Kaj vi menite? Poglejte, to so pogajanja, to je proces, kjer morajo popustiti in eni in drugi, da dobimo situacijo, ki je sprejemljiva za obe strani. To ne gre za to, da bi nekdo premagal nekoga drugega. Veste, to ne gre za zmago v nekem sporu. Ne? To gre za pač vzpostavljanje nekega okolja, ki bo tako prijazno eni in drugi strani, da bo menjava med tema dvema stranema bolj stekla. To pa je ne samo bilo? Je bila. Kaj je bilo zdaj tisto, kar je bilo slabo? Poglejte, jaz bom dala en tak, upam, da preprost primer, iz katerega se bo videl, da so bile postavljene določene ovire. Če je recimo strokovnjak, inženjer, znanstvenik želel pridelati iz Evrope,
imel tukaj ustrezne kvalifikacije, vse certifikate spričevala in želel priti v Ameriko delati, v Združene države, je moral, ne vem, nostrificirati diplomo, imeti en kup nekih vstopnih dokumentov in sedaj, ne, če bo ta sporazum, recimo potrjen, je to ena izmed drobnih kamenčkov, seveda, ne, ker to je veliko širša zadeva, ko bo ta ovira odpravljena, ne, pa ne bo treba nostrificirati diplom, pa bodo vstopni vizumi poenostavljeni oziroma jih ne bo, ne, pa bodo odpravljene carine. Ne. Je pa seveda res tudi to, da je treba na nek način, če želiš to odpraviti ovire, uskladiti standarde. In treba se odločiti, kakšne standarde bomo imeli. Ne. Kakšne ne vem, kreme za sončenje se lahko prodajajo na policah v lekarnah oziroma v prodajalnah v Evropi in kakšne v Združenih državah, kakšne karakteristike morajo imeti. No, in tukaj so v bistvu tisti, bom rekla, glavni pomisleki, ne, ki jih imajo evropski državljani, da je Amerika predvsem v smislu gensko spremenjenih organizmov, kakovosti hrane, da ima tukaj veliko nižje standarde, da imamo v Evropi visoke standarde tudi na področju sociale, na področju delovnopravne zakonodaje, zdravstva, šolstva in tako naprej in da potem, ko bo ta sporazum sklenjen, bodo naši standardi padli. Ne? Jaz zagotavljam, da temu prav gotovo ne bo tako, kot so te bojazni zelo velike, strah ima velike oči. Jaz vidim eno pomembno področje, kjer se bomo morali uskladiti, področje hrane, področje kmetijstva. To je res tisto, kjer so, bom rekla, naša pogajanja najtežja. Ampak kar se tiče pa šolstva, pa zdravstva, recimo pa javnih storitev, ne, slišim in berem v časopisih, ne, da zdaj bojo pa standardi v našem zdravstvu padali, da zdaj bodo pa ameriške korporacije preplavile Evropo, ne, in bodo pravzaprav ukradli naše šolstvo. To enostavno ni res. To je zavajanje. Nekatere storitve so iz tega sporazuma izuzete. To so vse javne storitve. Šolstvo, zdravstvo, sociala, to sploh ni predmet pogajanj. Torej tisti, ki o tem govorijo, ne, da bo tukaj pravzaprav, da bomo imeli enotne standarde na vseh področjih, ne, to ne drži. Ne. Mi bomo še vedno ostali Evropa, oni bodo še vedno ostali Združene države Amerike, ampak na določenih področjih bomo nekako razrahljali naše zahteve, ne, po raznih dovoljenjih, potrdilih, zato da bo sodelovanje boljše steklo. In vsi si obetamo od tega koristi. Vsi si obetamo od tega koristi. Dobro, ameriški trg je zelo velik. Ne? Ameriški trg je zelo velik. Ne? Glede, Slovenija recimo ima v sicer ne sprejeti, ampak napisani in potencialni strategiji usmeritve razvoja zunanje trgovine, ameriški trg na prvem mestu. To se pravi, mi bi morali biti tisti, ki najbolj podpiramo ta sporazum, ker si v bodoče pač obetamo od tega neke koristi. Zaenkrat naša trgovinska menjava, slovenska in ameriška, je zelo šibka, ampak to ne pomeni, da mora taka ostati naprej. Amerika je ogromen trg, ogromen potencial, posebej za mala in srednja podjetja. In jaz verjamem, da bo ta sporazum tudi k temu, kaj prinesel. Ampak poglejte, živimo v nekem globalnem svetu. Mi ne moramo preprečiti tega razvoja, pretoka informacij, v hipu grejo stvari, informacije sem ter tja, v enem dnevu pride blago iz enega konca na drug konec sveta. Kako boste ustavili razvoj na Kitajskem, kako boste ustavili razvoj v Indiji, kako boste preprečili, da to blago ne bo prihajalo k nam. Mi smo pač prišli z razvojem tako daleč, da je svet ena globalna vas. In zdaj iščemo tukaj sinergije, s kom se povezovati, na kakšen način se povezovati. Evropa se stara. Evropa ni več vodilna v razvoju. In mi moramo zagotavljati v naši, pač,
relativno mehkem prostoru, ki ga imamo, ne, ki je bil nekoč v zgodovini center moči in center razvoja, pa danes to ni več. Ne. A se bomo povezovali za tistimi, ki imajo približno enako kulturo, enak način razmišljanja, približno, rečem, seveda nismo enaki, ne. Ali se bomo povezovali z vzhodom, z... Lejte, sej izbira je, ne? Tudi Amerika, s kom se bo povezovala? Če se ne bo z nami, se bo pa s kom drugim. To stvari so tukaj zelo relativne. Ne? Čudi me pa po drugi strani tudi to, ne? Tako kot se želimo na tem področju, oziroma se želijo nekateri zapreti, postaviti ograje, ne bomo sodelovali, ne bomo odprli svojih vrat, ne? In pretoka za Ameriko. Po drugi strani pa rečejo, ja, odprimo vsa svoja vrata, ne, in sprejmimo recimo vse bekunce, ki prihajajo iz Afrike, iz kjerkoli druge, ne, vsi so zaželeni. Lejte, to se mi zdi ena taka dvojna igra. No. Bodimo načelni na vseh področjih, če smo odprti nekje, bodimo odprti tudi druge. Ne. Predvsem pa mislim, da ne moramo skakati z glavo v prazen bazen, in na področju TTIP-a, to se pravi sodelovanja trgovinskega, in na področju migracij ne moremo ne zapreti, ne odpreti popolnoma, ampak moramo razmisliti, kaj je za nas dobro, kaj nam prinaša koristi, dokje seže naša sociala, dokje se želimo povezovati, da bomo vendarle še ohranili svojo avtohtonost, samostojnost. Daj mislite, da ali pa pričakujete, da je lahko ta sporazum med Evropo in ZDA podpisan, uveljavljen? Težko je reči, ne? Težko je reči, ampak nekako so pričakovanja, da bi se to zgodilo do konca leta oziroma v začetku naslednjega leta. Torej vas jeseni in po zimi čaka še veliko dela, ne? Ja, kar veliko dela. Na tem področju, ne? Čeprav bom rekla, mi smo svojo glavno vlogo, kar se tiče TTIP-a, opravili. Jaz sem bila recimo tudi poročevalka na enem področju za svojo politično skupino in sicer na področju zaposlovanja, sociale, ne, in zato lahko še toliko bolj z gotovostjo trdim, ne, da smo noter zapisali zahteve, ki ohranjajo vse standarde, ki jih ima pač Evropa na področju zaposlovanja. Tudi seveda priznanje vseh mednarodnih konvencij, kar se tiče zaščite zaposlenih in tako naprej. Tako se pa odpravljajo nekatere ovire pri zaposlovanju Evropejcev v Združenih tako, državah. Tako, Amerika, kot sem prej omenila. Ne? Marsikateri te postopki, ki so zahtevali dodatna preverjanja, so bili in pač dragi in pa časovno zamudni in so odvračali ljudi, da bi bolj sodelovali. Ne? In po tako, da, na nek način nesmiselni. Ne? Tako, tako. Ker ne nazadnje tudi tu veliko znanja. Ne? Pa verjetno bo v obratni smeri isto. Ne? Absolutno. Ne? Ja. Omenili ste že migracijo begunce. Slovenija naj bi tudi sprejela nekaj teh revežev na nek način, ki bežijo iz vojnih področji. Nekateri postavljajo ograje na svojih mejah, recimo Mačarska. Tudi kakšna vojska bi kje že posedovala, Anglija, mislim, da se za nekaj podobnega, ne z orožjem, ampak zavarovala kakšne pomembne pokrajine. Kako gledate vi na to problematiko, pa koliko ste mogoče sej temu namenili v Evropskem parlamentu? Zelo veliko. Zelo veliko sej smo temu namenili, predvsem pa bolj kot teh plenarnih sej. Ne? Plenarne seje so vendarle le ena špica, neka formalnost, ampak na vseh sestankih političnih skupin, raznih odborov se je pač o tem zelo veliko govorilo. Kako gledam na to? Racionalno gledam na to. Zavedam se, da je to problem, zavedam se, da so tu v igri človeška življenja in zavedam se, da je nesprejemljivo, da bi pustili ljudi umirati na obalah evropskih držav, katerihkoli recimo. Slovenija tukaj ni najbolj na udaru, pač pa so Italija, Grčija, Malta in tako naprej, Cipar, ki imajo resne probleme. In to so stvari, ki seveda zahtevajo našo pozornost in zahtevajo tudi, da sodelujemo pri rešitvah. Mimo grede, ne? Dokler se to dogaja malce dlje od nas, si rečemo,
kako grdo postopajo z njimi, da jih ne spustijo notri. Po drugi strani pa, če bi se čez slovensko, recimo hrvaško mejo k nam, ne vem, prišlo 10 tisoč teh beguncev, bi verjetno drugače gledali na to zadevo. Ne? Ja, želela sem povedati tudi to, ne, da na eni strani je ta človeški in socialni vidik. Ne. Po drugi strani, jaz sem seveda proti kakršnim koli zidovom in to te zidove smo v preteklosti imeli, pa hvala Bogu jih ni več, so jih oziroma smo jih zrušili in se mi ne zdijo primerni. Po drugi strani, ne, pa ko poslušate, jaz poslušam te kolege iz Madžarske. Jaz sem poslušala kolega iz Malte, ki je skoraj da dobil živčni zlom, ko je videl, v katero smer grejo te rešitve za begunce, kajti oni so preplavljeni z begunci. Oni jih nimajo kam dati. Oni nimajo za svoje ljudi za poskrbeti. Ne. In ko je videl, kam grejo te rešitve, da Malti Evropa ne želi pomagati, ne, tako da bi vzela kakšno breme na svoje rame, ne, jih razumeš tudi njih. Poleg tega Madžare, ne, sem proti zidovom, ne, ja, proti zidovom, ampak jih poslušaš, kaj pravijo, ne, pri njih je to strašen problem. Mi se tega problema ne zavedamo, ga ne vidimo. Ne? Kaj ker pravijo? Nas, pridejo na Madžarsko? Seveda pridejo na Madžarsko. Oni so preplavljeni predvsem ne z migranti iz Afrike, ne? Kot ima recimo problem Italija ali pa Grčija ali pa te južne sredozemske države, ampak oni migranti prihajajo tudi iz Ukrajine, tudi iz vzhoda. In oni, mi oziroma javnost je nekako bolj seznanjena samo s temi, ki prihajajo z ladjami čez Sredozemsko morje. To sploh niso edini. Ne. Tega je ogromno. In jih je treba nastaniti, nahraniti. Treba jih je če nastaniti. Pa tega ne storimo, se pa dogajajo verjetno tako, tudi kakšni ropi. Ne. Lejte, meni je nekateri so tudi tega mnenja, da so begunci tisti oziroma migranti tisti, ne, ker je Evropa stara, ker rabi delovno silo, ne, ker rabimo napolniti svoje pokojninske sisteme s prispevki, ne, da bomo mi lahko vzdrževali naše staro prebivalstvo, da jim bomo dajali pokojnine in vidijo migrante kot del rešitve za Evropsko unijo. Jaz žal tega ne vidim tako in sicer iz enega preprostega razloga, vete, v Evropi v tem hipu se sicer pobiramo iz recesije, se pobirajo, bi bilo bolje rečeno, ampak vendarle primankuje ogromno, ogromno delovnih mest. In mi imamo še vedno veliko nezaposlenih in dvomim, da bi vsi migranti dobili zaposlitev, ker to je seveda pogoj, da dobiš plačo, plačuješ prispevke v pokojninski sistem in s tem vzdržuješ potem ta sistem. Jaz mislim, da smo še zelo daleč od tega. Če pa že zelo nizko plačano delo oziroma in da nekvalificirano delovno migranti silo. Migranti niso rešitev za Evropo, migranti so breme za Evropo in prej, ko si bomo to priznali, boljš bomo lahko ta problem rešili. Ne glede na to, da so pa breme za Evropo, pa seveda moramo biti solidarni, moramo biti človeški in moramo se nekako vključiti v reševanje tega problema. In Slovenija se bo tudi morala. Seveda, moramo pa potegniti nekje črto. Ne? Moramo reči, poglejte, toliko smo lahko solidarni, toliko lahko zmoremo, več pa ne moremo. In tudi Slovenija se bo morala tukaj odločiti. Mislim, da je zdaj številka okoli 200... 50. Tu nekje, nekaj čez 200, ne, se kar naprej nekaj spreminja, so bile žene druge številke sprejete, pa so se potem spremenile, ker je bil velik odpor vseh evropskih, bomo rekla, večjih držav. In za, recimo, če jih je in 250, za teh 250 jih mora potem Slovenija, recimo, seveda, spustiti lejte, v Slovenijo in poskrbeti jih nastaniti za tako. Večno. Kako gre to? Ne vem, če za večno, ampak... Dokler ni mira v tisti državi, odkud so prišli? Ja, Slovenija, rečemo hvala Bogu, ni destinacija, ki bi bila top prioriteta za begunce. Je bolj neka tranzitna država in ljudje si želijo v, bom rekla, obljubljene bolj severne države, Nemčijo, Francijo tudi, ne, Nizozemsko, Skandinavijo. Tako da tukaj najbrž ne bomo deležni takega strašnega pritiska. Ampak je pa res, ne, da to začasno bivanje kmalu postane malce daljše. Ne. Problem je pa tudi v tem,
da, veste, ko pride en človek, ne, ima potem pravico, za njim priti tudi njegova družina. In to lahko potem zelo razširi to našo težavo. Ne. Smo se pa v Sloveniji s tem že soočili, ko se je končala osamosvojitvena vojna in se je razplamtela vojna na Hrvaškem pa v Bosni, pa predvsem iz Bosne jih je prišlo kar precej veliko. In smo jih, mi smo se takrat res pokazali solidarni. Mislim, da smo opravili res tako, to se kar pozablja, ne? Pozitivno, res dobro vlogo. Ogromno ljudi smo sprejeli, dobro smo jih nastanili, v splošnem gledano, veliko jih je bilo in mislim, da je Slovenija se takrat pokazala kot izjemno v bistvu empatična do teh problemov. No, veliko ste se pa v Evropskem parlamentu ukvarjali tudi s težavami Grčije. Zdaj, nekaj je zmagati na volitvah z nekaterimi obljubami, ki so verjetno bile že kar takoj obsojene na neuspeh, govorimo o Sirizi. In seveda, dobršen del levega političnega spektra v Evropi je zmagi ploskalo. Ampak realnost je pa čisto nekaj drugega. Ne? Nekaj je vzeti kredit, drugo pa je potem ta kredit odplačevati. Ne? Vzeli bi, plačali pa ne bi. To je ponastavljeno rečeno. Ne? Ponastavljeno, ja. Ampak jaz se vedno pri tej zgodbi vprašam, ne, kako so vendarle lahko ljudje tako neracionalni, da enostavno verjamejo recimo takšnim obljubam, kot jih je Cipras dajal v predvolilnem boju. Ne? On je enostavno povedal, veste kaj, tem, ki smo jim mi dolžni, ne bomo vrnili nič, celo oni nas bodo prosili, če nam lahko še kaj posodijo in mi v svojem obnašanju, v svojem ravnanju ne bomo spremenili nič, kvečemo bomo še lepše in še bolje živeli naprej. To je enostavno skregano z res osnovno logiko in presenetljivo je, kaj vodi ljudi. Ne? To je moje povezano s psihologijo množic in tega volilnega telesa, kaj so res tako obupani, ne? Da se oprimejo vsake bilke, pa če je še tako nerealna. Ne? Ampak, lejte, ni minilo, mislim, par mesecev, zmaga na volitvah za Sirizo je bila januarja, konec januarja. Ob sredini leta, ne, je ta, ki jim je obljubljal raj na zemlji, pristal na vse pogoje, kar jih je postavila Evropska unija oziroma inštitucije, no, mednarodne inštitucije. Jasno je, da je treba dolgove vrniti. Jasno je pa tudi to, ne, da je treba nekaj spremeniti v svojem obnašanju. Mi smo vedno rekli, treba je narediti reforme. Žal, pri tem vedno krajši konec potegnejo tisti najšibkejši sloji ljudi. To je kruta usoda in ne vem, kako bi to spremenili. Ampak poglejte, če je javni sektor tako obsežen, ne, da ne rečemo, da nekateri so na plačilnih listah, pa jih nikoli še v službah niso videli. Pač to so ekstremni primerki, ne, ampak tako je. Javni sektor je ekstremno bogat. Da tam so plače više kot v Sloveniji. Ljudje tega ne vejo. Mi smo kot Slovenci posodili Grčiji denar za to, da imajo više plače in više pokojnine, kot so v Sloveniji. Pri nas smo pa sprejemali reforme. Mi smo pa sprejemali reforme, se zato tudi zadolžili, da smo posodili Grčiji in kaj ne rečemo? Jaz moram reči, da tukaj je bila pa naša vlada vsaj kot po izjavah sodeč, ne? Pa finančni minister kar odločna in sem kar vesela, da je bilo tako. Ne? So enostavno povedali, da tako se pač ne gre in da dolgove je treba vrniti in da mi nismo pripravljeni. Mi smo pripravljeni biti solidarni z Grčijo, ne? Ampak do neke mere spet. Ne? Mi nismo pripravljeni imeti nižjega standarda, zato da bodo oni lahko na naših plečih imeli višjega. Skratka, tam v Grčiji morajo marsikaj narediti. Jaz sem zelo podrobno pregledala ta seznam zahtev, ki jih mora izpolniti Grčija. To že po referendumu, ne?
Po referendumu. Zanimivo, ja, ne? Za referendum ja, so spet referendum zmetali veliko tudi denarja. Nič se ni o tem govorilo, kadarkoli o Sloveniji referendum. Ja. Sploh, če ga desna stran recimo nekako... Ogromno denarja je bilo to. Koliko gre, tam je šlo tudi. Nihče ni o tem govoril, da je šlo veliko denarja za nič. Ne vem, poglejte, poglejte spet to igro in to sprenevedanje, ne? Grki so na referendumu odločali o čem? O tem, da ne sprejemajo pogojev, ki jih dajo evropske inštitucije. In so se za to odločili. In naslednji dan je Cipras sprejel vse pogoje. Ampak še plus, ne? Plus, seveda, plus. Ne? S plusom, ne? Ne z minusom. Ne? S plusom, torej, ne seveda. Da bi se prek referenduma kaj izpogajal, ampak... Je... Čemu je torej bil namenjen ta referendum? Jaz mislim, da je bila to... Nisem nek politični analitik. Ampak dan po referendumu je bilo zanimivo brati slovenske medije, ne, kako so, pogledajte, so se uprli Evropski uniji. Ja. To je bila neka taktična igra Ciprasova, kjer je prenesel pač odgovornost na ljudi. Ne. Jaz mislim, da se, jaz mislim, da se je s tem kupil še nekaj časa. Zdaj, kot slišimo in spremljamo to dogajanje, jaz ga tudi malo bolj spremljam, kot samo v slovenskih medijih, recimo, ne, Cipras ima resne težave in v svoji stranki, ne, vendarle to pusti neke posledice, nekateri pa vidijo, da ni izpolnil svojih obljub in da živi samo na lepih besedah, pravzaprav zatem pa ni nič. Praktično ni nobene izpolnil, ne? Nobene ni izpolnil, ne, ampak če samo še to dodam, jaz sem te zahteve pregledala, ne, so javno objavljene, to ni nobena skrivnost, in recimo, da samo eno izpostavam, ne, vsi so rekli, joj, pokojninska reforma, zdaj bodo pa morali delati, ne vem, do 70. leta, ne vem, skratka, zelo, zelo se je to prikazovalo v neki taki težki luči za, za Grke, ne, kaj bodo pa zdaj morali vse sprejeti, ne. Poglejte, v tistih pogojih, ne, ki jih morajo izpolniti, ne piše, da bodo morali delati do 70. leta. Tam piše, da bodo morali imeti 40 let delovne dobe. Ampak kaj imamo pa pri nas? Se imamo pri nas ravno to, ne? Pa delati do 65. leta. Ja, do 65. leta. Ampak tisti, ki nimajo 40 let delovne dobe. Tako tudi v Grči, ne? Tako. Seveda, to je v Grči, ampak tako je tudi pri nas. Skratka, za njih so to neki strašni pogoji, ker so seveda danes navajeni na čisto nekaj drugega. Za nas, da ne rečem pa za bolj severno Evropo, ne, skandinavsko, so pa to povsem običajni pogoji. Tako da tukaj ta percepcija, ne, kaj je tukaj zdaj groznega, kako kaj ni groznega. Kako jih ta Evropa izsiljuje. Ne. Ja, lejte, pa DDV. Ne, na grških otokih se ni plačevalo nobenega davka. Ne. Sive ekonomija je ogromno. Poberajo pol davka od tistega, ki ga že tako imajo težave z izdajanjem računov, najbrž to vsak ve, ki je bil kdaj v Grčiji na morju. Ampak tudi od tega, kar je prikazan, ga polovico sploh ne poberajo. Ne? Ladjari in taki, bom rekla, ki imajo od česa plačati davek, niso bili obdavčeni. Ne? To so vse stvari, ki jih bo morala Grčija spremeniti. Seveda naredi tudi recimo neke posege v privatizacijskih postopkih, tako kot Slovenija, ker to državno lastništvo, tako kot povsod, je bilo namenjeno temu, da nekateri od tega državnega lastništva seveda pobirajo dobičke. Ne? Še vedno je pa v igri plan B, ne? Kar pomeni odhod Grčije iz... Še vedno. Še vedno je v igri plan B in mislim, da bo v jeseni ta plan B še bolj aktualen. Je pa nekaj tudi res. Ne, ne Grčija, ne ljudje, ne, čeprav so glasovali proti ukrepom, ne, ampak vendarle večinsko mnenje pa je takšno, da si ne želijo ven iz Grčije. Oni sem, ven iz Evrope. Oni samo ne bi izpolnjevali pogoje, ampak v Evropi bi pa bili. Ne. Ker se zavedajo, da Evropa je okolje, ki daje varnost, ne, ki daje primerno okolje za razvoj in jaz se strinjam s tistimi, ki imajo tudi včasih kakšne pomisleke, da evro projekt je problematičen, ne, ampak vendarle biti v coni evro, ne, je privilegij, to je dobra stvar, ne.
In jaz si ne želim, da recimo Slovenija ne bi bila v tem območju. Lahko samo skozi okno pogledamo, ne? Ja, skoraj da vsaka ulica, lahko vsaka hiša na vsaki ulici pogleda skozi okno, pa bo videl, kje, kakšno tablo, da je bil ta ali oni projekt sofinanciran z denarjem Evropske unije. Nekje z malo višjim odstotkom, nekje malce manj, odvisno od razvitosti posameznih regij slovenskih, ne? Je pa tako, no, da ne bi bilo dobro, če Grčija gre van iz Evropske unije, vseeno bi to zamajalo pač in denarno unijo kot tako in evropsko kot tako imelo vpliv tudi na druge države. To je predvsem pomembno, ker bi to imelo vpliv in na Španijo, Veliko Britanijo, recimo ne. Ampak, lejte, enkrat je treba reči bobu bob. Včasih je tudi bolje, da bolj na začetku naredite kakšne poteze, pa je potem manj škode, kot bi jo bilo, če bi to zadevo peljali naprej. Skratka, upamo, da to ne bo treba narediti, ampak če bi bilo pa to nujno in če bi videli, da se še večja škoda dela z Grčijo v Evropski uniji, kot z Grčijo brez, potem je pač tudi ta odločitev možna, da Grčija več ne bo med nami. Ko smo Grčiji posodili tudi mi, je takratni finančni minister Križanič dejal, da bomo od tega potegnili plus. Ja, od tega bomo tako ali drugače potegnili en velik minus. Ne? Tega denarja mi nikoli ne bomo dobili nazaj, ne glede na to, ali Grčija ostane ali ne ostane. Če Grčija ne ostane v Evropski uniji, se seveda od tega lahko poslovimo kar takoj. Če ostane, pa se lahko poslovimo od dela tega denarja, ker prav gotovo bo pa prišlo do reprogramiranja dolgov. Reprogramiranje pa pomeni, da bomo mi gotovo na slabšem. Tega denarja v celoti nikoli ne bomo imeli. Gospod Križanič bo še pogosto gost različnih omizij, kjer bo lahko še naprej razpredal o ekonomski politiki Slovenije in Evropske unije. Gospod Križanič je imel še kakšne druge takšne izjave, tudi o minimalni plači 1000 evrov. Je bila takrat, ne, takrat je tako, gospod Erjavec govoril o možni pokojnini 1000 evrov, vem pa, da je gospod Križanič o minimalni plači 1000 evrov. In oba sta bila malce humorista. A veste kaj, treba je biti realen v življenju, ne, in se soočati za tistim, kar imamo. In če se soočiš s problemi, jih tudi lažje rešuješ. Ne? Če pa živiš nekje v oblakih, sploh ne veš, da probleme imaš. Sem dejal, oba sta bila malce humorista ali pa drugače, oba sta bila malo Ciprasa, ne? Precej. No, omenili ste gospoda Erjavca. Ko sem jaz zasledil v medijih, da je pred dobima dvema mesecama ali pa tam nekje okrog dveh mesecev govoril neki lokalni televiziji, da bolj neuradno govorim, no, da ima informacije iz neuradnih virov, ne, ampak ker da bomo dobili Piranski zaliv, odhod na odprto morje, prek seveda arbitražnega sporazuma, sem si takrat dejal, če bi bil jaz predsednik vlade, bi rekel, zunanji minister Erjavec, to je tvoj zadnji delovni dan kot zunanji minister, tudi če to res bi moral vsaj še do končne odločitve molčati, pa kakorkoli si izvedel. Ampak ne. Ampak takrat so se potem začele valiti kocke. No, zdaj na morju sem bil 14 dni in sem lepo, ali pa skala, ja, in sem lahko potem poslušal na hrvaški nacionalni televiziji, kaj sta se pogovarjala naš sodnik, ne, na arbitražnem sodišču, gospod Sekolec, pa agentka, ne, uslužbenca zunanjega ministrstva, ne, mislim, da Simona Drenik. In ko sem to nekje na sredini ujel, mi imamo eno humoristično, satirično oddajo, Slovenski globus, kjer je sicer marsikaj res, ampak je malo bolj v satiro barno, da sem mislil, da je to kakšna satira, da se oni šalijo. Ta njun pogovor, mislim, se je grozljiv, ne? Kako se visoki naši predstavniki pogovarjajo, kar se še midva ob kavi, ne?
Ja, res, to je prav, prav neverjetno, no, kako uporablja zelo milo besedo. Naivni smo. Ne. Nepazljivi, naivni, lejte, to je enostavno škodljivo za Slovenijo. Od prve izjave naprej. Ne. Ker tista prva izjava zunanjega ministra, mislim, da je tudi sprožila, da je dala na sprotni strani pač neko orodje in orožje za to, da začnejo vse te postopke, kako pravzaprav zrušiti ta arbitražni proces. In kakor kaže, smo bili mi tisti, ne, ki smo jim pri tem zelo, zelo pomagali. Ne. Ni se jim bilo treba kaj dosti truditi, ker smo nerodni v svojih izjavah, ker smo nediplomatski, ker smo naivni, ker jaz ne vem, če se vsi zavedajo svojih poslanstv, ne, kaj je njihova dolžnost, kako se morajo obnašati. Jaz sem sicer politik, nisem pa diplomat. Ne. Diplomati so posebej šolani, vzgojeni ljudje, da vejo, kako se v teh mednarodnih vodah gibati, kakšne izjave lahko povzročijo cel revolt kako na drugi strani. Kako se po telefonu pogovarjati. Ne. In jaz mislim, da so vsi ti upleteni manjkali takrat pri pouku, ko so jih to učili. Ne. Žalostno pa je, da bomo pa ceno za to njihovo odsotnost pri šolski vzgoji diplomatskih odnosov pa plačali vsi. Ne. Dejansko se nam lahko tukaj v Piranskem zalivu zelo slabo obrne. Če nam je že po neuradnih informacijah dobro kazalo. Ne? Če nam je že po neuradnih informacijah dobro kazalo, ampak lejte, to je nedopustna izjava za diplomata. Ne. Zunanji minister pa je prvi diplomat. Ne. Tako da jaz se čudim, ne, kaj je vodilo ministra, da je bil tako nepazljiv pri teh svojih izjavah. Zdaj, prej omenjena sta odstopila, ne, tako je naslednji dan, ko so jih nekako razkrinkali, ne, Hrvaška obveščevalna služba verjetno, ne. Ne, mislim, da je vaš predsednik Janez Janša zelo dobro napisal, je povedal. Da naši pa prisluškujejo našim. Ne? To je. Ja, mislim, da bi na Twitterju objavljeno, ne, namesto, da bi tujim, ne, da bi videli kaj, če že, ne, če že imamo službe za to. In minister Erjavec pa nič. On je bil še nekaj časa na dopustu. Malce ga je predsednik vlade kregal. Minister se je malce počakal, da se prvi, da val pač poleže najbrž. Sedaj se rešujejo stvari, kot se rešujejo. Ne slišim ga prav dosti, no, z izjavami v javnosti zunanjega ministra. Ni mi všeč, če se do tako pomembne zadeve, kot je recimo ta, obnaša tako, kot da gre to za povsem neko običajno stvar, da ni pomembna, da bo itak vse v redu. Ali pa da potem reče, sej, je to na nek način naša zmaga, ker Evropska komisija je dejala, da arbitraža se mora nadaljevati, ne? Veste kaj, Evropska komisija tudi včasih kaj reče, ne, ampak če če ena od strani, recimo v tem postopku Hrvaška, tega ne bo upoštevala, jaz... In to soglasjem so izstopili iz tega arbitražnega procesa. Njihov sodnik, mislim, da Vukas, če sem prav dejal, tako, zelo, je tudi odstopil, ker spoštuje pač odločitev svoje vlade. Tako. Skratka, postopek se je nenormalno zakompliciral, ne. In to, da smo mi uspeli imenovati tega arbitra, za katerega verjamem, da je strokoven, da je dober in ne vem kaj. Francoza. Francoza, ja. Doma smo imeli ustavnega sodnika, strokovnjaka, gospoda Ernesta Petriča, ne? Ja, ki ga, ker vedno ga imamo, ampak ga nikoli ne imenujemo. Ja, na stranskem tiru očitno, ne vem, ampak če je bila to zame ni bila nobena zmaga, ne, imenovanje tega arbitra, zame je cel ta postopek poraz. Ne. Narobe smo se obnašali, postavili smo svojo potencialno zmago, ne, pod velik vprašaj in ne nazadnje, da smo si naredili to mednarodno blamažo, ne, ker to je mednarodna blamaža, ljudje ne verjamejo od zunaj, da se nam lahko kaj takega dogaja, kot če marsikaj drugega niso verjeli. Ampak poleg tega, ne,
vsega in ogrožanja suverenosti Piranskega zaliva in naše meje, nas bo to tudi ne na zadnje veliko stalo. Ne? Ti arbitri so... Ta dva verjetno ne bosta nič vrnila, ne? To ali ne pač? Vem. Če mene vprašate, bi morala. Ne? Niste opravila svoje naloge. Ne? Sta bila zdaj, najmanj ne vem, nerodna. Ne? Ne vem, mislim, da potekajo še neki pogovori med kabinetom predsednika vlade in zunanjim ministrstvom, koliko so sploh te stroški arbitražnega postopka, kdo, kaj, kje jih plača. Teh pogodb seveda ne poznamo v detajle, vemo pa, da so enormno drage, zneski so visoki in v medijih sem prebrala, to sama nisem bila, v medijih sem prebrala, da bo angažiranje novega arbitra, tega francoskega Abrahama, nastalo 1 milijon evrov, seveda. S tem, da so pa povrati vmes izstopili iz tega videli, postopka, ne? In verjetno ne bodo upoštevali karkoli bo odločeno. Kaj bo, ne? In bo spet en tak status quo, ne? Ja. Pravijo seveda na naši strani, da so se verjetno tudi Hrvati takole med sabo pogovarjali. Ampak, če so se zelo profesionalno, ne? Da jih naši niso ujeli. Ali pa lahko, da so jih naši ujeli, pa ne dajo ven, ne vem. Kdo bi vedel, kaj vse je vzadaj za to igro? Včasih so stvari zelo, zelo drugačne, kot jih vidimo. Prav gotovo so precej drugačne od tistih, kar beremo v medijih in več, kar ljudje mislijo, da je res. Veliko krat se tudi kakšna informacija bolj poudarja ali pa prinese ljudem, da spregledajo kakšno drugo, ki se jo ne objavi, ne pove. Skratka, v tem postopku je veliko temnih, sivih lis in ne vemo čisto točno, kje smo. Ampak ne glede na to, da vsega ne vemo, to, kar smo naredili, to, kar je naša diplomacija naredila v tem postopku, je nedopustno. In kar je pa mogoče razveseljivo ob tej res slabi stvari, pa je to, da ponovadi je SDS bila tista, ki je kar izkoristila kakšno takšno stvar in zaruhnela. Ne? Tu pa je predsednik vaše stranke Janez Janša pokazal neko stopno, visoko stopno umirjenosti, državnotvornosti. Ne? Se strinjam z vami. Najbrž so ljudje opazili, da smo bili tu zelo prizanesljivi, zelo državotvorni. Ne? In mislim, da mi smo tako... takšna stranka, z takšno tradicijo, s takšno zgodovino in s takšnim poznavanjem, ne, tudi širše predsednik predvsem, ki je opravljal že vse te predsedniške funkcije, da se zaveda, kaj pomeni tudi ugled Slovenije in državotvornost nasproti tujini. Eno je naši domači problemi, naša domača interna politika, drugo pa je, kako mi kot država nastopamo navzven. Ne. In ja, treba je na določene stvari opozoriti. Tudi tujino je treba na določene stvari opozoriti. Ampak takrat, ko moramo kot država skupaj stopiti in ko se pokazati kot državotvorni, zato da rešimo nek recimo zaplet, kot je nastal tukaj, ne, je pa prav, da stopimo skupaj. In naš predsednik, gospod Janša, se očitno tega zelo dobro zaveda. In tukaj smo bili konstruktivni. Verjetno je pa na hudi preizkušnji na nek način tudi predsednik vlade, gospod Miro Cerar, kajti v primeru, da on sam zahteva odstop ministra, zvanega ministra, gospoda Rjavca, izgubi na nek način lahko, če je na druga stran užaljena, ne, 11 poslancov, ne, 11 glasov. Celo enega več kot na začetku. Ja, gospod Ilfan se je pridružil. In lahko potem vlada na nek način pade. Zdaj vas pa sprašujem, ali ni že čas v Sloveniji, potem smo se tudi na Hrvaškem veliko pogovarjali z Dalmatinci, ki tudi spremljajo, kar precej tudi našo politiko, pa moram reči ne tako črno-belo, ne? Uh-huh. Bolj tako po hrvaško, pragmatično. Ni bi bil že čas mogoče, da vendarle enkrat v Sloveniji dobimo veliko koalicijo dveh najmočnejših strank. Je kakšna možnost v primeru razpada te vlade, pa da se nadaljuje z drugo?
Jaz ne bi še te vlade čisto odpisala, ne, ker očitno obstaja še zelo velika bojazen, da bi razpadla, in predsednik vlade, kot vidimo, je takoj pokril zunanjega ministra z nekim opravičilom, ne, in ni zahteval njegovega odstopa. Ne. To seveda kaže na to, da želi ohraniti močno, trdno koalicijo, da ne želi tvegati, da bi Desus z 11 parlamentarci izstopil iz koalicije, ker to bi bilo dejansko potem vprašanje, kaj bi se naprej dogajalo z vlado. In dokler imajo v parlamentu takšno večino, pač potem je težko pričakovati, da bi se tukaj le kaj zamajalo. Je pa dejstvo, da je naš politični prostor ni takšen, kot se v normalnih demokratičnih državah pričakuje. Naše zadnje 3 volitve, recimo, ne, so na dan prinesle stranke, ki so se vse imenovale po njihovih voditeljih. Ne. Že to pokaže, da ni nekaj v našem političnem prostoru. Gregor Virant, Zoran Janković, tudi to, Alenke Bratušek, stranka Zorana Jankovića. Veste, to je v tujini povsem nerazumljivo, to jim ni normalno. Ne. Se verjetno bi bilo tudi v Sloveniji to nenormalno, če bi bila stranka Janeza Janše. Ne, ne, mi smo stranka, ki ne? ima svojo tradicijo in svoje ime. No, ampak si predstavljam, kaj bi bilo, če bi se tako preimenovala. Ne? Ja, rajš ne razmišljam. Ampak smo desno-sredinska stranka. Ne? In morala bi obstajati enako močna, ne? Ker dobro, v ankete jaz ravno ne verjamem najbolj, ampak to pač imamo, kar imamo, in že zadnji čas je nekaj časa kaže, da smo kar najmočnejša stranka, ampak mi rabimo še eno enako močno levosredinsko stranko. Ne? In potem 2 močni pametni stranki, ki sta se med sabo sposobni dogovoriti, kako boste to državo potegnili naprej. To je točno po vzoru, tako kot funkcionira Evropska unija. Poglejte, v Evropskem parlamentu imamo 2 najmočnejši stranki. Najmočnejša je ljudska stranka, kateri tudi jaz pripadam. Takoj za njo, z nekaj glasovi manj, so socialni demokrati, socialisti. In ko želimo mi sprejeti res pomembne odločitve, je pomembno, da se ti 2 stranki med sabo zmenita. Zdaj, to ni nič slabega, ampak za tema 2 strankama, ne, tako kot bi morali biti pri nas, ne stojijo samo imena. Ne stoji Janez Janša kot ime, ne stoji Miro Cerar kot ime, ne stoji Alenka Bratušek kot ime, ampak stojijo vrednote. Ne, stoji nek program in volivci ne bi smeli voliti niti Janeza Janšo, niti Mira Cerarja, niti Alenko Bratušek, kogarkoli, ampak bi morali voliti program, ki ga ta stranka predstavlja. Ker ta program je tisti, ki jim pove, kakšno bo njihovo življenje jutri. V tem programu piše na dolgoletne izkušnje. Tako, v tem programu piše, kako bomo, kaj bomo naredili za gospodarstvo, kaj bomo naredili za socialo, kako je naš odnos do privatizacije, kakšen je naš odnos, ne vem, do varovanja okolja. To tu notri piše. In ljudje se morajo poistovetiti s programom. Vsaj prebrati tisto na eni strani, a veste, ko vsi dajo na eni strani, kaj ne pričakuješ, da bodo brali debele knjige, ampak rekli, aha, to je tista stranka, ki zastopa takšna stališča, kot jaz želim, da čez 10 let v Sloveniji je. In mislim, da so to potem vedno tiste najmočnejše ali desno-sredinske ali levo-sredinske stranke, enkrat malo več enega, drugič malo več drugega, ampak to je tisto, kar daje neko zdravo, trdno bazo za razvoj. Vse te sateliti, ne, kot so recimo Združene levice, ne, Sirize, razne leve in desne ekstremistične stranke, pa so ponavadi okrasek, ki v demokratičnem svetu, ki naredijo to, da je življenje v parlamentu malce bolj pestro, ampak to niso stranke, ki vodijo politiko. Ne? In kaj se zgodi, če jo vidimo v Grčiji? Ne? Prideš na oblast, poln lepih besed, od lepih besed se da priti na oblast, od lepih besed se ne da živeti. Mislim, da to spoznavajo tudi že v Španiji, stranko Podemos, ne? Tako. Kjer je po anketah že kar precej padla. Ne? Tako, vendarle, hvala Bogu, no, ljudje vidijo, da
je treba poleg dobrega retoričnega nastopa, poleg lepih besed, imeti še kaj drugega. In nekaj novega? Tako. Kao, ne, bom dejal po hrvaško. Ja, to je vabljivo. Novega, ne? Ne? Ja. To je vabljivo, ker daje upanje, da bo drugače. Ne? Ampak v resnici ni. Ne? Zaradi teh neizkušenj, kjer se pojavijo čisto nova imena, ki vodijo državo, ki nimajo nekih dolgoletnih političnih izkušenj, se potem zdi, da včasih Slovenija kontrira, ne, tistemu, kar sprejme Evropa, ne, Evropska unija in prva, ki povabi ruskega predsednika vlade, gospoda Medvedjeva v Slovenijo, ja. Dobro, na zelo pomemben dogodek, ne, v spomin, ja. Na prvo svetovno vojno, ampak vendarle, ne, v pričakovanju, da bo dobila kakšno dobro pogodbo verjetno, kakšno gospodarsko sodelovanje, ampak, ne, na drugi strani je pa res, da je Rusija velika, ne? Ampak na drugi strani si pa del Evropske unije, kar pa Rusija ni. Ne? Spet nas bodo grdo gledali v Evropski uniji. Ne? Evropska unija je uvedla zaradi dogajanja na Krimu oziroma v Ukrajini sankcije proti Rusiji. Tam se dogaja žalostna zgodba, ki ima za sabo od spopadov človeških življenj, grdih stvari. A ne? In niso te sankcije kar tako. Ne? In Evropa se je pač po tehtnem premisleku odločila, da bo na ta način poskušala zaustaviti to, kar se dogaja v Ukrajini. Po drugi strani, ne, pa Slovenija očitno si zelo prizadeva, da bi imela zelo dobre, zelo tople odnose z Rusijo, da bi bila zelo prorusko usmerjena. In sem je seveda spadalo tudi povabilo Medvedjevu, ki se je rade volje odzval, ker očitno je bil to eden izmed prostorov, kamor je lahko prišel. V drugih državah niso, Evropska unija, ne? Tako, v drugih državah Evropske unije tem ruskim obiskom niso naklonjeni. Jaz spoštujem to, da je ta dogodek pri ruski kapelici na Vršiču tradicionalni in spoštujem, kar, pač, da je to neko obeležje, ampak vendarle danes, včeraj, danes, jutri, ne, so razmere in drugačne, kot je bilo to, ne vem koliko let nazaj, ko je bil to nek, bom rekla, bolj kulturni dogodek. Danes je to postal ekskluzivni politični dogodek. Gostiti Medvedjeva v neki državi je dogodek, ki nadaleč odmeva. Na okoli. Ne? In če smo mi del Evropske unije, ki ima neko politiko proti Rusiji in mi te politike očitno ne spoštujemo, ali kako bi se temu reklo, ker drugače ravnamo, edini, ne? Edini. Potem nas nekako se spet lahko upravičeno, vprašamo kredibilnosti naše upravičeno grdo gledajo. Ne? Ja, vsej ne vemo, pravzaprav mi moje področje sicer so finance, kot veste, in zaposlovanje, za zunanjo politiko se ne ukvarjam prav poglobljeno, tako da mi te odnosi včasih me kar čudijo, se moram dati kar poučiti, kaj pomeni. Ne? Ampak vendarle, včasih bi pa rada zelo jasno vedla, ker rabim pri svojem delu, kakšna je usmeritev naše zunanje politike. Kakšen je naš odnos do nekega problema, kako gledamo na to. Pa so informacije, bom rekla, zelo nasprotujoče si. Včasih tega mnenja sploh ni. Potem, kar se Rusije tiče, smo itak zelo naklonjeni Rusiji, ne, kot sem uspela zdaj od uradnih predstavnikov dobiti kakšne informacije, ko se včasih tudi na kakšnih uradnih kosilih ali pa tako pogovarjamo. Ne. Vidim, da te naši predstavniki, ki delujejo v tujini, so zelo naklonjeni, ne, da mi ne bi spoštovali sankcije ali pa da so sankcije nepotrebne in da bodo škodovale nam in tako naprej. Skratka, nekega jasnega stališča tukaj pa ni in ga pogrešam. No. S tem, da se tudi nič ne ve ali pa se je malce tudi govorilo o apetitih velike Rusije tudi po Litvi, Estoniji, ne, Latviji. Ne.
To pa tudi ni kar tako. Ne nazadnje so to države Evropske unije. Ne? Ja. Se je govorilo in tudi pisalo o tem. Ne? Tako da, se dobro. Je govorilo in pisalo in mi smo se tudi pogovarjali. Jaz se zelo dobro razumem tudi z kolegi v politični skupini no, iz Latvije, Litve tudi. In smo se o tem pogovarjali, ampak presenetljivo. Ne? Oni se mi zdi, da se ne čutijo tako ogroženi. Zakaj se ne čutijo tako ogroženi? Zaradi tega, ker so presrečni in res veseli, da so del Evropske unije in del NATO. NATO, ne? Ne? In v oni, NATO pa je zapisano, mislijo, ne? Ja, Ukrajina ni. Ne? Ja, v NATO tako, pa je zapisano, tako. Če je napadena neka država. Tako, ne? Je, to napad, je to napad na NATO. Tako. Ne? In oni so, in oni mislijo in so prepričani, da so varni. Ne? In zato je tudi, poglejte, ta, mi tega sploh ne znamo dovolj ceniti. Ne? Oni pa to neskončno cenijo. Ne? Da že, so vedo, del, zakaj, ne? Že vejo do zakaj ne? In se tukaj počutijo dokaj varne. Ne? Ampak to, kar pa pravijo za ostale države, ki pa še niso v Evropski uniji, ne? Glejte, tudi v povezavi z Grčijo, ne, če vzamemo, ali kakšnimi drugimi državami, ne, ki so v neposredni tej bližini, je pa strah precej velik. No, je pa strah precej velik, nihče ne ve, kakšni so dejansko, ve se, kakšni so apetiti, ne ve se pa, kakšen je dejanski domet. Ne, pa koliko si koliko, upajo iti koliko, daleč. Koliko si bodo upali iti daleč. Preizkus z Ukrajino jim je na nek način uspel. Ne? Ja. Prišli so do tistega, kar ja. So želeli. Res, da so si nakopali tudi sankcije, ampak ne. Ja, očitno težko bodo Ukrajinci dobili nazaj tisto, ne? Kar jim je bilo odzeto. Ti koraki grejo redko nazaj, ne? Ponavadi naprej. In to očitno včasih pozabljajo tudi tisti, mm-hmm. ki pri nas odločajo o mm-hmm. kakšni zadevi. Čisto ob koncu še besedo ali dve o strokovnem svetu SDS. Zdaj pred kratkim je bil imenovan, vodi ga predsednik stranke Janez Janša. Vi pa ste dobili resor, kjer ste najbolj doma, ne? Ja. Vedno, socialo, delo, vedno družina. Nekako mi pritiče zaposlovanje, sociala, družina. To je res na moje področje in s tem področjem sem se ukvarjala tudi takrat, ko smo mi dejansko imeli pravo vlado na ministrstvu za delo. Ga tudi dobro poznam, zato sem zelo vesela, ponosna, da sem bila povabljena tu zraven in da imam priložnost voditi ta del strokovnega sveta. Ste se že kje sestali? Nismo se še sestali čas počitnic. Bomo se sestali takoj v začetku jeseni. Do takrat bomo poskušali se še malce organizirati, čisto tako teoretično, pregledati članstvo, povabiti članstvo, povabiti tiste ljudi, tudi sedaj izkoriščam priložnost, ki želijo sodelovati. Ne. To je bolj strokovna kot politična zadeva. Ne. To je program na področju sociale, zaposlovanja, ne, ki bi ga izvajali, če bi bili v vladi. To se pravi, kakšen pokojninski sistem, to sem spada recimo, kakšen pokojninski sistem želimo imeti, ali bomo kaj spreminjali, ali ne bomo nič spreminjali, kakšno zaposlovalsko politiko, kako bomo vodili socialno politiko. To je tisto, o čemer bo ta del strokovnega sveta, ki ga bo jaz vodim, ki ga bom vodila, razpravljal. In najbrž bomo dajali tudi kakšna mnenja, kakšne pobude, ki se bodo obravnavale v državnem zboru, kakšne predloge zakonov, skratka vse v tem smislu, kaj še narediti, da bi ta sistem v Sloveniji bolje funkcioniral. Uh-huh. Ne, zaenkrat, dokler smo opozicija, je to v obliki nekih predlogov, ki se dajo državni zbor. Pač predlog za sprejem v državnem zboru. Kjer je sicer, ponavadi ni sprejet, ne? Nažalost, ja, pa to je res nažalost, ker veliko predlogov je zelo, zelo dobrih. Ne. Eden izmed takih, za katerega obžalujem, da ni bil sprejet, je bil program, ki ga je Slovenska demokratska stranka posredovala pred počitnicami. To je program, kjer bi šolski sistem v bistvu poenostavljeno rečeno, v šolski sistem bi spet uvedli vajeništvo. A ne? To je nekaj res
dobrega, ne? Nekaj, kar potrebujemo, nekaj, kar druge poznajo. V Nemčiji je to krasno uspeva. Ne? Pri nas težko dobite izučene, ne vem, poklice, kot so mizarji, čevlarji, urarji. Če nimajo vojniške dobe, ne? V bistvu sploh jih ni, ne? Izumirajo, ne? Ampak jih tudi njih rabimo. Ampak žal ni bil sprejet. No. Skratka, polno je takih dobrih predlogov tudi strani opozicije, ki bi lahko bili sprejeti, pa tudi niso. Mogoče pri odpisu dolgov, ne, tisti najbolj socialnim ogroženim, ja, bi se dalo marsikaj poenostaviti, ne pa tako, da morajo zdaj sami oditi tako in izpolnjevati neke obrazce. Pa marsikdo od teh, ki so na socialnem dnu, niti ne spremlja toliko medijev, niti, po drugi strani pa dolžni so račune, elektriko, za stanovanja in tako naprej, ker je vse v državni lasti, ker je vse v neki bazi, kjer bi lahko država vam potegnila podatke in vse rekla, vam pripada in vse vam bomo to odpisali. Ne? Jaz ne vem, zakaj je treba na določenih področjih tako zelo komplicirati. Jaz zagovarjam to idejo, da je tistim, ki so res v največji stiski, treba pomagati. Ampak za to obstaja tudi enkratna denarna socialna pomoč. To je inštrument, ki ga že zdaj poznamo. Ki ni samo 100 evrov ali to pa 200. To ni tista socialna pomoč, ki prihaja vsak mesec. To je enkratna socialna pomoč. To je to, točno to, kar se v bistvu zdaj dela z odpisom dolgov. Ne? To je, mislim pa, da bo šel odpis dolgov samo do višine 100 evrov. Mhm. Ampak gledajte, odpis dolgov je točno določeno, kdo so lahko upravičenci, to so tisti, ki prejema socialno pomoč, to so tisti, ki prejema otroški dodatek do tretjega razreda, varstveni dodatek in tako naprej, da tukaj ne naštevava vse. Skratka, tako kot ste rekli, vse je v evidencah države. E-uprave, recimo. E-uprave. Vse je zbrano. Vse, popolnoma vse je zbrano. Zdaj se bo še enkrat in lahko zbirala, bi ne? Naredili to rešeto in bi rekli, poglejte, ti in ti in ti in ti padajo v... Tudi to se da narediti. A veste, jaz se spomnim, kako smo delali na skladu za štipendije, ki sem ga vodila pred časom, ko smo podeljevali štipendije. Mi smo imeli določen obseg sredstev na voljo, in štipendije smo podelili do tam, do kamor smo porabili sredstva. Po določenih, vnaprej določenih kriterijih. Ravno tako tukaj. Država je rekla, da ima na voljo milijon za to. A ne? Ona bi sama lahko določila, temu se reče rangiranje, smo mi rekli, ne? Rang tistih upravičencev, ki so najbolj potrebni pomoči, ki so največ dolžni, ki največkrat niso mogli plačati elektrike, vode in tako naprej. In bi to naredila po zelo poenostavljenem postopku, brez tega, da obremenjuje ljudi, da hodijo po neke obrazce, ali si jih printajo, izpolnjujejo, pošiljajo, najbrž trikrat narobe naredijo in po možnosti tudi vsi ne pridejo na vrsto. Oziroma sploh, tako rečeva na začetku, sploh vsi ne vedo. In drugo, kar se mi zdi pa pri tem sistemu izjemno krivično pa je, da bodo ta denar lahko dobili samo tisti, ki bodo do določenega časa, dokler to ne bo porabljen, ne, dali svojo vlogo in prišli na vrsto. Torej, če se ne boš podvizal ta prvi dan, pa ta drugi dan, nimaš prav veliko možnosti, da boš prišel na vrsto, pa če tudi si bolj potreben pomoči kot nekdo, ki je bil pred tabo. Skratka, ko bo denar porabljen, je tega konec, ne glede na to. Če bi bilo pa to rangirano, ne? Tako, če bi bilo pa to rangirano, recimo tako, kot se dobro dodeljujejo recimo socialna stanovanja, ne? Po nekem točkovanju tisti, ki najbolj potrebujejo, ki so v največjih težavah, tisti bi morali dobiti in to po zelo poenostavljenem postopku. Skratka, ne dodelano, medijsko pa zelo izpostavljeno. Medijsko pa velik rom pom pom. Kako pomagamo, vsi, vsi so izkoristili, bom rekla, svoj trenutek, da so se pokazali kot izjemno socialno čuteči. Ampak, ja, to je del promocije. Tudi del politike. Del promocije, del politike. Kot rečeno pa bolj enostavno bi bilo pa bolj učinkovito. Dejali ste, da vas čaka morje. O, še malo. Še malo? Ne, še tako kmalu.
ampak vendarle, ob koncu dopusta, mi smo zdaj začasno na dopustu doma. Jaz sem zelo vesela, ne? To je za nas dopust, da pridemo v Slovenijo za dlje časa. Ponavadi sem samo za vikende tukaj, ne? Čez leto. Zdaj sem pa zelo vesela, da imam tudi doma malo časa za urediti stvari, ki jih ni bilo mogoče urediti med letom, ker enostavno takrat uradi ne delujejo, ko sem jaz doma. In marsikaj čist teh, marsikatero življenjsko stvar je treba potem prestaviti na počitnice. In to zdaj počnem. In seveda na koncu, ne, za nagrado pa tudi malo morja. Ampak Slovenija je lepša kot Bruselj, ne? O, definitivno. Definitivno. To sem vedela že prej. Še preden sem šla, ko sem Bruselj obiskovala samo po kakšen dan, pred leti, a ne, ko smo hodili zjutraj v Bruselj, zvečer nazaj. Takrat mi ni bil najbolj pri srcu, ker je bilo zelo naporno. Zdaj sem se ga bolj navadila. Moram reči, da je tudi Bruselj lepo mesto, ampak še toliko bolj vem, da je pa Slovenija pa res. Smo lahko zelo ponosni, premalo cenimo našo državo. Vaša predhodnica Romana Jordan je enkrat dejala, da tudi kaj teče po Bruslu, ne? Se malce začelo ob koncu svojega mandata ukvarjati s tekom. Tudi vi kaj? Ali vem. Sam teče po trgovinah, isto trgovino v trgovino? Sva se pogovarjali z Romano o tem, to so moji načrti za prihodnost, da bom tekla. Ampak, če ne tečem, pa veliko hodim, načrtno, res. Imam... Tako stanujem, da imam kar en tak lep, malce daljši sprehod do centra, ne, ker nisem čisto tam blizu žal. Ampak to je ravno prav, ne, da me spodbudi, da naredim nekaj zase. Ne tečem, hitro hodim, supergice, majčka in gremo. Tako da po napornem dnevu je to res dobra rekreacija. Moram pa tukaj nekaj reči, ne, da v Bruslju je veliko dlje dan kot tukaj v Sloveniji. Ko se pogovarjam z domačimi, ne, je tukaj že pri nas recimo ob 9:30 zvečer že kar tema. Medtem ko v Bruslju je bilo pa, preden smo šli domov oziroma spomladi bolj, kar do 10:30 še kar svetlo. Tako da jaz se počutim tudi, to je pomembno, no, dokaj varno na teh svojih sprehodih, tudi ubiram take bolj obljudene poti in je v redu. Ampak še lepše pa na Golovcu. Še lepše, ne? Lep dopust, ja. Pa upam, da se še pred koncem leta sečava v tem studiu, pa da še kakšno pokomentirate o naših, o našem dogajanju, ne, yeah. o našem dogajanju tu v Sloveniji in tudi kakšno besedo o dogajanju v Evropskem parlamentu. Hvala lepo za povabilo. Jaz res mislim, da bo priložnost zaradi tega, ker se kar bojim, da bo vroča jesen in pri nas in na evropskem parketu. Vroče poletje, vroča jesen, pa ne bo pol zima bolj hladna. Hvala vam za pozornost in srečno.